Čuja, eto tako, ko se nam zdi, da je vodni kefir gotov, odvijamo tale pokrovček, odstranimo zgornji del pokrova in namestimo tole zadevo na cedilo. Tukaj je potrebno uporabiti malo moči. Zavijemo močno nazaj, odpremo čisto steklenico. Jaz si bom pomagala še z lijem. In poglejte, skozi kaj bomo precajali. Skozi tele reže, bolj ozke reže, bomo precajali vodni kefir. Skozi širše reže pa se precaja mlečni kefir. Tole pa služi kot pomoč, da lahko spravimo ves vodni kefir ven, s tem, da smo do vodnih kefirjevih zrn čisto nežni. Tako, jaz bom zdaj tole namestila nazaj. In takole prelijemo. Takole. Tukaj je tekočina vodnega kefirja, ki jo nežno, res zelo, ki jo zelo dobro zapremo. Tukaj pa vidimo, so ostala taka svetla kefirjeva zrnca. Prozorna. Res. Nekaj posebnega. Kaj naredimo zdaj z temi kefirjevimi zrnci? Dodali jim bomo prekuhano vodo, spet 6 decilitrov in 30 gramov sladkorja in pustili spet 2 dni, da se naredi nov vodni kefir. Se vam oglasimo. Čau, čau!